Pozdravljeni. Ferrari je predstavil težko pričakovani SF Mišljaj 23 bolid za aktualno sezono Formule 1. In danes si bomo skupaj ogledali, kako izgleda in kaj je v resnici novega. Pri Ferrariju so se letos odločili za malce drugačno predstavitev. Namreč njihov bolid je takoj okušal progo. Imajo pravico uporabiti nekaj krogov, zato da preverijo, ali vse deluje, tako imenovani shakedown. In to so pri skuderiji Ferrari pravzaprav izkoristili na sami predstavitvi, in seveda uporabili so znano progo v Fioranu. Nekaj, kar običajno ne vidimo, še posebej, če je v prvem planu tako imenovani show car ali maketa tistega, kar naj bi bilo pravi bolid. In če lahko tu pohvalimo za nekaj novega, pri skuderiji Ferrari, kar se tiče bolida, vam osebno moram priznati, da sem precej razočaran. A kot smo to naredili pri drugih bolidih, se bomo najprej ozrli za trenutek ali dva na samo barvno schemo. Mnogi boste dejali, kaj je tu novega za dodati, Ferrari je rdeč. Seveda je rdeč, ampak bistveno manj, kot bi si to lahko predstavljali. Mnoge površine so tudi tu razbarvane. Poglejte, samo nosni konus, ki je obarvan samo na zgornjem delu. Na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju se je pojavil klasični napis Ferrari, oni znan med navdušenci z dolgim F. Ampak bolid kot tak, če ga pogledamo na hitro, je identičen onemu, ki smo ga videli v lanski sezoni. Pravzaprav ne vidimo nič takega, kar bi na prvi pogled ločilo enega od drugega. In tudi zato sem razočaran, kajti od Ferrarija sem pričakoval nekaj bistveno več. A kot običajno, pojdimo po vrsti in poglejmo si, kakšne so na primer razlike v nosnem konusu. In tu bomo verjetno opazili tisto najbolj vidno, ki pravzaprav ne pomeni mnogo. Sam nosni konus je skrajšan in vpetje prednjega aerodinamičnega profila je drugačno. Če je v lanski sezoni segal do prvega profila, je tokrat skrajšan in je vpet samo v drugi profil prav tako zašinjen, ampak vidimo seveda na posnetkih, da je skrajšan. In to za mnoge navdušence bo seveda minimalna razlika. Če gremo nazaj, tudi vpetje prednje obese je vsaj na prvi pogled po fotografijah identično onemu lanskem. Zato bomo sedaj pogledali, kako izgledajo hladilne reže. Bočni hladilni reži na prvi pogled sta identični lanskim. Seveda, če smo malce bolj natančni, letošnje izgledajo malce tanjše in seveda na zgornjem delu se vidi malo drugače ukrivljeno površino, ki pa pravzaprav ne spreminja bistva. In tudi zgornja hladilna reža je klasične trikotne oblike, torej nič novega in nič takega. Kaj pa bočni strukturi? Tudi tu, seveda, ponovno koncept, ki smo ga videli lani z F1 pomišljaj 75. Ravne površine ob samem robu dna pri straneh, ki nista tako izdolbeni kot pri večini ostalih konkurentov. Na vrhu klasična konkavna oblika,
kjer res moram priznati, da so hladilne reže, one tako imenovane škrge, drugače oblikovane, ampak nič takega in nič novega. Nekaj, kar bi lahko pričakovali v medletnem razvojnem procesu, ne pa ob predstavitvi, imenujemo ga novega bolida. Seveda vidimo lahko, da tisti srednji del pokrova pogonskega sklopa ni tako obilen kot pri konkurenci, kar je po svoje logično. Namesto, da bi zlagali v višino tam na sredi, so zlagali v širino določene elemente pogonskega sklopa in perifernih sistemov. A to je izbira, na katero smo nekako bili navajeni že v lanski sezoni in ne predstavlja res nič novega. In seveda, ko gremo proti zadku, zopet ne vidimo nič kaj takega, kar nas bi presenetilo. Verjetno je marsikdo izmed vas, tako kot jaz, pričakoval nekaj več, nekaj novega, nekaj presenetljivega, in sedaj v tem trenutku ne ve pravzaprav, kaj bi rekel. Gre za neko izpeljanko lanskega modela, ki pa je tako zasidrana v preteklost, da bi ga težko imenovali pravzaprav nek nov bolid. Kolikor bo kdo izmed vas kupil maketo tega bolida Formule 1, bo verjetno od predhodnika ga ločila le različna schema z različnimi napisi, ampak oblikovno, kot sem vam podaril, smo izjemno blizu. Kaj pa medosna razdalja? No, ugotovili ste, da ta v primerjavi fotografij je identična lanski. Razumem lahko, da pri skuderiji Ferrari so se trudili znižati maso, zato tudi tako razbarvan bolid, ampak roko na srce. Naprimer pri ekipi Williams so pokazali več drznosti, več razlik z lanskim modelom. Še več, pri ekipi Haas, kjer imamo, bodimo iskreni, izjemno podobne rešitve, so pokazali bistveno več drznosti, oziroma razlike med lanskim in letošnjim modelom so bile večje. Res na začetku lanske sezone je Ferrari F1 pomišljaj 75 bil tisti najboljši projekt, ki pa se je tokom sezone dobesedno izgubil. Sedaj se začenja nova sezona in model, ki ga ima na voljo skuderija Ferrari, ni nič revolucionarno novega z predhodnim. In sprašujem se, kaj bo naredila konkurenca. Namreč tu pri Ferrariju žal ne vidim nekega koraka naprej. A res gre samo za mojo sodbo, ki temelji na tistem, kar vidim na fotografijah. Pravi rezultat bo dala lep proga, ampak vsakdo izmed nas verjame, da je pričakoval nekaj več. A za danes, za to kratko analizo, je to seveda vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.